Pozdravljeni. Za nami je tudi že vikend velike nagrade Katarja. In kot običajno si bomo tudi tokrat v našem klasičnem komentarju ogledali vse zanimive iztočnice, ki nam jih je dala nedeljska dirka. Tudi današnji klasični komentar bo kot običajno razdeljen na dva dobro ločena dela. Najprej si bomo ogledali vse tiste zanimive iztočnice, ki jih je dala sama dirka. Nato v nadaljevanju bomo prav na kratko obnovili napovedi strategij in seveda rezultate primerjali z tistim, kar so ekipe v resnici pokazale na progi. A začnimo seveda s samo dirko, kjer imamo kar nekaj iztočnic, mimo katerih ne moremo. Verjetno marsikateri navdušenec Formule 1 je bil dobesedno presenečen nad dogajanjem, ki smo mu bili priča na sami dirki za veliko nagrado Katarja. A težava je v tem, da je bilo vse rezultat kapitalnih napak, ki smo jih videli pri McLarenu. Težko si je zamisliti, da ekipa, ki je že drugo leto zapored osvojila naslov svetovnega prvaka med konstruktorji, lahko počne takšne nerazumljive poteze. Najprej je treba povedati, da vodilni v skupnem seštevku je še zmeraj Lando Norris in bil je tudi pred začetkom te dirke. In logično je, da na predzadnji postaji bi morala njegova ekipa skrbeti za to, da dobesedno izgubi čim manj točk, če jih že mora izgubljati. A videli smo nekaj zanimivega. Namreč v tistem obdobju varnostnega avtomobila so praktično pri McLarenu vztrajali na progi, čeprav so vsi preostali odšli na nekoliko predčasen postanek. Ampak, ker je Pirelli predvidel življenjsko dobo seta na 25 krogov, in ker se je obdobje varnostnega avtomobila začelo v 7., je bilo logično, da kolikor se ustavi tedaj, si lahko prevozil dano razdaljo, brez da bi bil deležen kakšne kazni. 7 plus 25 plus 25 je 57 in točno to je število krogov, ki so bili predvideni za tokratno veliko nagrado Katar. A dejstvo je, da so pri McLarenu spregledali, da se je Max Verstappen ustavil tik pred Landom Norrisom. Namesto da bi bili njihovi mehaniki tam v garaži z rokami na setih pnevmatik in čakali, kaj se lahko zgodi. Verjamem, da pri McLarenu zaradi njihovih internih pravil, pa kličimo jih kakorkoli želimo, so želeli biti do obeh voznikov enakovredni. Zato so obema pokvarili dirko in menim, da tu ni nobenega vprašanja. A zanimivo je, če bi oba voznika poklicali na menjavo, je bila razdalja med njima tako majhna, da bi oni zadaj verjetno čakal. In tisti zadaj, v tem primeru, je bil Lando Norris. Tako, ko so ostali zunaj, so praktično Maxu Verstappenu podarili zmago. Ampak najbolj racionalna izbira bi bila, da bi
Piastrija pustili na progi in seveda Norrisa vpoklicali v garaže, praktično s tem bi pokrili Maxa Verstappena. In ali bi imeli pri Red Bullu prav ali ne, Lando Norris bi seveda napravil enako potezo in ne bi izgubil prav nič. Lahko bi se v teoriji celo boril z zmago. S hitrostjo, ki smo jo videli pri McLarenu, to ne bi bilo tako nemogoče. Ampak ne. Namesto, da bi se nekako ukvarjali s tisto strategijo, ki je lastna šampionom Formule 1, se igramo fair igrice, kjer imajo vsi enake možnosti. Seveda, da ne postanejo svetovni prvaki na samem koncu. Max Verstappen zaostaja za Landom Norrisem le za 12 točk. In na zadnji dirki, veliki nagradi Abu Dhabija, se mora ponoviti scenarij, ki smo ga videli tokrat na veliki nagradi Katarja. Max na prvem mestu in Lando Norris na 4. ali nižje. Le tako lahko pride do preobrata. In mnogi bi dejali, da smo nekaj takega videli primer v sezoni 2007, ampak rad bi vas spomnil, tudi leta 2010 je bila situacija dokaj podobna. Ampak sklicevati se na preteklost, da bi lahko napovedovali prihodnost, je lastnost slaboumnih. A vrnimo se na točko, ki jo je marsikdo spregledal. Na štart, kjer je Lando Norris prepustil mesto Maxu Verstappenu. Kot že tolikokrat poprej in lahko bi dejali, že videno mnogokrat. In zopet smo tam. Ali je res Lando Norris najboljši na štartnem razporedu? V skupnem seštevku točk lahko bo, ampak upam, da mi navdušenci znamo gledati tudi na kakšno drugo zadevo. In res, nekaterim je lahko Lando Norris všeč, ker je neke vrste čist voznik, ker je pošten, ker se ne poslužuje nizkih, recimo temu umazanih udarcev. Ampak to ni nekaj, kar iz nekega voznika napravi šampiona. Verjamem, da drugim je bolj všeč Max Verstappen in on se ne ozira preveč na tisto, kar je zaželeno, na tisto, kar je dobro, njega briga ono, kar je učinkovito, kar ga, uganili ste, pripelje do zmage. In tokrat je upravičeno zmagal Max Verstappen. Pri McLarenu so dokazali pa veliko nezrelost. Ni šlo za napako, šlo je za to, da niso mentalno na tistem nivoju, kot so zmagovalne ekipe. In ekipa, ki želi zmagati, bo temu cilju podredila vse. In pustimo sedaj razne filozofije o enakosti, ki verjetno spadajo v kakšen drug šport, če bi ga sploh lahko kje dobili. V zgodbi, ki smo ji bili priča, je najkrajšo potegnil sam Oscar Piastri. Namreč sedaj se je znašel na 3. mestu. In ne smemo pozabiti, da Max Verstappen je nekaj dragocenih točk izgubil tudi na sprintu. In vedno. Mnogim boste dejali, da v zadnjem krogu je prišlo do manevra, s katerim je Lando Norris prehitel Andrejo Kimija Antonellija in tako v navednicah seveda pridobil 2 točki v primerjavi z Maxom. In Helmut Marko ne bi bil Helmut Marko, če ne bi takoj izjavil, da je Italijan predse
namenoma izpustil Britance. In tu, v mojem osebnem videnju, ne moremo drugega kot se strinjati z izjavo Tota Wolfa. Namreč dejal je, da tisti, ki tako misli, je najbolje, da gre na pregled in tam bi dodal na temeljit pregled. Situacija je prišla do takšne točke, da so se pri Red Bullu uradno opravičili Antonellijo, kar je tudi prav. In vsi vi, ki ste mislili, da je Antonelli nalašč spustil Norrisa predse, bi morali napraviti nekaj podobnega. A pustimo sedaj to, Helmut Marko ne bi bil Helmut Marko, če njegov jezik ne bi bil hitrejši od njegovih možganov. A ne smemo mimo svetle točke te dirke. In svetla točka ni Max Verstappen, ni Lando Norris, ni Oscar Piastri, temveč Carlos Sainz mlajši. Prišel je na 3. mesto. In to pomeni, da je Williams osvojil matematično 5. pozicijo med konstruktorji. Mnogi so Sainza dobesedno zaničevali, ker se ga je Ferrari rešil, ker je moral napraviti prostor Lewisu Hamiltonu. In zavedati se moramo, da začetek letošnje sezone za Sainza je bil vse prej kot enostaven, namreč zamenjal je okolje in moral se je privaditi. Sedaj se je privadil in videli smo ga, kaj zna doseči. In želim mu še mnogo takšnih rezultatov. Treba je povedati, da za voznika dneva je bil zopet izbran Max Verstappen. In rad bi ponovil, da nimam nič proti Maxu. Njegova dirka je bila popolna, ampak nič posebnega po njegovih standardih. Medtem ko dirka Carlosa Sainza mlajšega je bila nekaj, kar bi si morda bolj zaslužilo našo pozornost. A verjamem, da marsikdo se dobesedno požvižga na ta naslov voznika dneva, važno je dobiti oni pokal na koncu. In kar se tiče dogajanja na sami dirki, menim, da je bilo to v glavnem vse. Rad bi poudaril še enkrat, da mi ni jasno, kako so lahko pri McLarenu tako otročji in tako nezreli. Če bo prišlo do tistega preobrata, ki se ga nekateri bojijo, drugi pa želijo, bo pravzaprav po zaslugi nerodnosti smo jih videli tudi tu v Katari. A poglejmo si še malce v tistem našem drugem delu napovedi strategije. Pirelli je igral dokaj varno igro. Namreč na njihovi tabeli lahko vidimo kar 5 različnih variant. In verjetno izmed 5 ena bo že prava, a se vam ne zdi? No, videli bomo v nadaljevanju, da pravzaprav ni tako, ampak to ni važno. Če se tabelo Pirellija primerja s tisto mojo, bomo videli, da prve 3 variante so dobesedno identične. S tem, da sem sam mojo tabelo objavil približno dan prej. In v tistem srečanju v živo, pred samim začetkom dirke, sem izrecno poudaril, da druga varianta, torej medium, hard, je bila ona, ki se je meni osebno zdela najbolj verjetna. Na sami dirki za veliko nagrado smo seveda imeli tisti nepričakovan postanek tam v 7. krogu, kar je, kot smo že povedali, mnoge teorije postavilo na glavo. In videli smo seveda, da so vozniki opravili tisti prvi skrajšani del v dolžini 7 krogov na pneumatiki medium, nato ponovili na pneumatiki medium daljši del
ki je bil dolg 25 krogov in dirko zaključili na pneumatiki hard z ponovnimi 25 krogi. Kar je v principu tista druga varianta, ki sem jo nekako napovedal tudi sam, le z majhnim obratom in logično različnimi dolžinami posameznih vrtin. Ampak konec koncev upam, da smo razumeli tudi mi, navadni sledilci, navadni navdušenci doma iz kavča, če malce spremljamo dogajanje, lahko pridemo do približno takih zaključkov, kot nam jih objavijo pri Pirelliju tik pred začetkom dirke. A videli bomo, kaj se bo zgodilo še na zadnji letošnji dirki. Kar se tiče današnjega komentarja, je pa to vse. Hvala za vašo pozornost. Nasvidenje.